Pozdravljeni, gledate oddajo Lokalne volitve 2022 z megafonom. Naš današnji gost je predstavnik stranke Oljka, Patrik Peroša. Patrik, pozdravljen. Pozdravljen. Povej mi, Patrik, Koprčani in ostali te poznamo tudi kot športnega funkcionarja oziroma človeka, ki se ukvarja športom na mednarodni ravni. Ne? Bil si član številnih mednarodnih športnih organizacij, tudi v samem vodstvu in podobno. Kako to, da te je že kot mladega poneslo v šport izven naših meja? No, v bistvu vse skupaj praktično na ključe. Ne? Jaz v času študija sem bil zelo aktiven tudi kot športnik, sicer nikoli bil do reprezentance, ampak sem se vedno ukvarjal zelo aktivno, še danes se ukvarjam aktivno z športom. Takrat sem že začel v mladih letih organizirati razne športne dogodke in postopoma so prihajale namreč ponudbe, a bi se nam pridružil v tej organizaciji, drugi organizaciji in tako naprej. In praktično, ko sem pristopil na nacionalno raven, so se začele odpirati tudi možnosti na mednarodni ravni. Tako da zdaj že, mislim, da že enih 15 let funkcioniram na mednarodni ravni v različnih organizacijah, pravi tako mednarodne kot evropske, predvsem pa na področju, kjer sem trenutno najbolj uspešen, lahko rečem na področju športa za vse oziroma rekreacije, ker nam je temeljno vodilo, da motiviramo ljudi, da se gibljajo, da so bolj aktivni, da nekaj naredijo za svoje zdravje in počutje. Ne. Tako da, tle vidim, da lahko tudi marsikaj naredimo tudi za naš Koper, ker imamo krasno infrastrukturo, športno infrastrukturo in zakaj ne bi dobre prakse iz tujine prenesli sem. Jaz jih poznam ogromno, dosti jih vidim in verjamem, da je naš prostor je optimalen, da lahko naredimo še veliko več. Povej mi, kako to potem športom se ukvarjaš na mednarodni ravni, za politiko si se pa odločil na regijski ravni, ne? V bistvu si eden izmed ustanovnih članov, če se ne motim, regijske stranke Oljka, prve stranke pri nas, ki je za fokus svojega delovanja izbrala v bistvu istrski prostor. Ja, jaz sem velik ljubitelj Istre, ne. Pač sem tle domačin, družina je tle, praktično jaz imam zelo rad moj kraj, zelo, zelo rad imam Istro. In me zelo boli, če vidim, da se naš prostor uničuje ali pa da se ga zlorablja z raznimi posegi v prostor. No? In takrat smo somišljeniki leta 2006 ustanovili stranko Oljka. Na začetku je imela sicer še tiste porodne krče, ko smo se skušali pozicionirati v ta prostor, ampak relativno hitro smo postali regijska, prva v Sloveniji, z jasno usmeritvijo. Slovenska Istra, Istra pač kot temeljno vodilo zaščitimo naš prostor, ljudi, živali, naravo. Skratka, na ta način, da mi odločamo o našem prostoru. Ne? In me veseli, da smo skozi to obdobje uspeli tudi v drugih občinah pri zraven, smo imeli svoje ljudi, smo imeli tudi svoje kandidate, še danes jih imamo, tako v Kopru kot v Piranu. In tudi v prihodnje si želimo, da bi ljudje prepoznali nas kot tista stranka, ki dejansko se zavzema za ta prostor. Namreč moramo vedeti, da kdo lažje od nas odloča o našem prostoru? Samo mi. In tako, če gledamo, kdo je tisti, ki lahko parira nacionalnim strankam? Lahko samo mi. Se pravi, moramo imeti nekoga, ki je tle sogovornik državi in ki reče, ja, cesta bo šla tle, železnica bo šla tle, vodo bomo imeli tako, smeti bomo imeli tam. Se pravi, moramo mi se odločiti. Ne? In jaz trdno sem prepričan in verjamem, da prihodnost je v regijah. Jaz verjamem, da leta 2050 ali pa kasneje klasičnih držav, kot je danes, ne bo več. Ne? Jaz mislim, da bomo šli na regionalizem, to, kar se zdaj postopoma dogaja in da se bomo spet povezovali tako kot nekoč na osnovi nekih kulturnih, zgodovinskih ali pa ne nazadnje samo geografskih teh značajev. Da, to pomeni, da bo Oljka kot stranka širila področje svojega delovanja teritorialno tudi čez slovenske meje, hrvaško in italijansko Istro. Jaz vedno pravim, da Istra je bila vedno ena in Istra kot taka je biser v Evropi. Če bi Istra kot taka nastopala kot samostojna neka regija in sama odločila svojem prostoru, jaz verjamem, da ni države ali pa regije v Evropi, ki je tako lepa. Z takimi naravnimi danosti, kot jih imamo tle. Seveda to, da bi mi prestopili mejo, težko, ker imajo že na hrvaški strani tudi svojo stranko, ki se zazema Istro in je zelo uspešna, tudi imajo svojega zastopnika v Evropskem parlamentu. In če bi mi združili moči, ker prej slej bo treba razmišljati, naš prostor je premajhen, slovenska Istra je majhna, mi moramo razmišljati čezmejno in skupnimi produkti, skupnimi projekti ustvarjati pogoje, da promoviramo Istro kot polotok, kot eno skupno strategijo moramo zasnovati. Ne.
da se zdaj konkuriramo enim drugim, je nesmisel. Ne. Celo Evropska unija sama spodbuja sodelovanje medregijsko čezmejno. Je mogoče tudi tu prostor za neke projekte, ki bi olajšali integracijo tega prostora, ne vem, v enoten kulturni, če nič drugega? Absolutno. Je pa to vedno odvisno od političnih liderjev, če tako rečem. Ne. Tako, politične liderje zbiramo na volitvah, ne? Tudi na lokalni ravni. In vi v bistvu vodite, ste na vrhu liste stranke Oljka v Kopru. Kaj bo za vas kot stranko Oljka dober rezultat na teh volitvah? Jaz vedno pravim, da moramo se izboljšati, kako smo bili do zdaj. Zdaj imamo 2 sednika, če dobimo 3, je to zelo, zelo dober rezultat in pomeni, da smo nekaj napredovali. Ne bo enostavno, zato ker je kar neki list se poteguje za te sedeže, jih je omejeno število 30. Ne. Tako da, če ponovimo rezultat, bomo zadovoljni in verjamem, da nam bo tudi to spodbuda, da na naslednjih volitvah bomo svojim kandidatom za župana tudi naskakovali. To možnost, da končno tudi mi pridemo do tega, da lažje naše ideje širimo in naše projekte in programe, ker verjamem, da so zelo dobri. Kaj bodo vaše prioritete po volitvah, torej kot stranke Oljka in tudi vaše osebne v končni fazi znotraj tega sistema? Ja, zdaj seveda se moramo najprej po volitvah prešteti, ampak že s tem, da smo se odločili, da podpremo sedanjega župana, gospoda Bržana, smo jasno pokazali, da smo zadovoljni s sedanjim delom. Ne. Se pravi, mi pričakujemo, da bomo del sodelovanja nadaljevali, se pravi v takšnem obsegu, kot smo zdaj. Se pravi, na področju športa smo bili najbolj aktivni. Želimo si pa tudi voditi vsaj 2 projekta, ki so za nas zelo pomembna. Namreč postavili smo čist na vrh prioritet, da imajo naše občanke in občani enake možnosti. In mi smatramo, da bi treba na področju invalidov oziroma gibalno oviranih oseb narediti veliko več. Moramo pridobiti certifikat, ker šele, ko bomo mi omogočili vsem našim občankam in občanom enake pogoje življenja v našem kraju, potem lahko začnemo razmišljati tudi o vseh drugih vsebinah. Dokler pa so določena skupina ljudi, ki ima težave, da premaguje že osnovne, pač, da se premika po naši občini, potem nismo na pravi poti. To nam je ena izmed prvih prioritet, poleg seveda, kar sem rekel, šport, ker se mi zdi, da smo do zdaj kar bili uspešni v tem zadnjem, mislim, tem mandatu. In drugo področje, ki si želimo, je pa turizem. Mi smatramo, da turizmu je toliko odprtega prostora, toliko manevrskega prostora, da moramo ga razviti na čist drugi nivo. No, to, kar je zdaj, je premalo. Aha, kje vidite rešitve torej, z vidika turizma? Torej, kakšne vrste turizem vidite kot razvojni potencial za Koper? Zdaj, mi smo postavili kot sejemsko kongresno dejavnost kot ena izmed najbolj pomembnih točk, se pravi, na področju turizma. Zakaj? Zato, ker mi vemo, turistična sezona je kratka, 3-4 mesece, poleti pride, imamo tle maso ljudi in potem odidejo. In potem vsi te, ki delajo s turizmom, od hotelirjev, gostincev in drugih turističnih ponudnikov, potem se dejansko preživljajo. Ne? Naslednjih 7-8 mesecev oni se preživljajo. Mi moramo zagotoviti, da naša sezona traja vseh 365 dni in če bi pozicionirali sejemsko kongresno dejavnost v Kopru oziroma v bližini Kopra, potem je to dejansko tisto, kar živi skozi celo leto. Tle imamo več prednosti. Prvo, zakaj? Zato, ker če imamo sejme, imamo tle takoj za naše občanke in občane možnost, da se udeležujejo vsega, kar je novega. Od tehnologij, karkoli se pojavlja, sejem je vedno tisto, kar nekaj novega pokaže, nekaj novega ponudi. Se pravi, že s tem nekaj pridobimo. Kot drugo, nam pripelje na letni ravni po naših izračunih vsaj toliko obiskovalcev, koliko jih zdaj trenutno imamo. Se pravi, govorimo med 350 in 400 tisoč obiskovalcev, turistov je v sezoni trenutno. Eno tako semišče lahko prenese še enkrat toliko turističnih obiskovalcev, ki pridejo sem zaradi sejma ali pa kongresa, ampak pridejo tudi zakaj, da vidijo prostor, da vidijo našo znamenitosti, naše podeželje, mesto, pač vse, kar nudimo. Se pravi, ni to samo, da pride nekdo na sejem in tam pogleda, kaj se dogaja, ampak dejansko si vzame čas, tako kot mi, ko hodimo v tujino, si vedno pogledamo mesto, si greš pogledati, kaj nudijo, kakšne znamenitosti so tam. Ne? Tako, da si ogledaš lokalno okolje. Povej mi, je to mogoče priložnost, tudi ker za razvoj kongresnega turizma in sejemskega je potreben tudi razvoj ustrezne infrastrukture. Je to mogoče priložnost, da se tudi na podeželju razvija določene turistične centre? Ja, zdaj, mi smo dali kot ena izmed možnosti, zdaj, tista, ki nam je najbliže, je na Srminu, pa sicer zemljišče je trenutno v zasebni lasti, ker je bilo pred prejšnjimi volitvami prodano. Ker govorimo o površini med 100 tisoč in še več kvadratnih metrov. Ne? Zato, ker pa se naredite en tako veliko semišče, ki bi bilo vsaj približno tako veliko, kot je v sosednjem Pordenone ali po Riminiju,
moramo iti na večje površine. Lahko se to tudi pozicionira na podeželje, pri čemer smo pa mi za podeželje razmišljali, da bi tam morali bolj iskati turizem, ki je primeren, da gre v sožitju z naravo. Se pravi, moramo razvijati kolesarski turizem, zato ker je to zdaj trenutno in. Električna kolesa so pač omogočila za vsakomur, da lahko kolesari. Mi smo postavili kot eno, ne bom rekel provokacija, ampak kot nekaj, kar je zelo dosegljivega, in sicer zakaj ne bi imeli mi najdaljši zipline na svetu. Zakaj? Ker trenutno je v Združenih arabskih emiratih. Ko ti se postaviš na svetovni zemljevid in rečejo, wow, v tistem kraju tam je pa zdaj nekaj, kar je največjega, najdaljšega, ali pa ne vem, karkoli na svetu, s tem ti opozoriš na se. Jaz sem precej časa v tujini. Ljudje ne vejo, kje je Slovenija, kaj šele da vejo, kje je Istra ali pa Koper. Ne? Se pravi, mi se moramo najprej pozicionirati na svetovni zemljevid. In ko se pozicioniramo na svetovni zemljevid, bojo tudi ljudje začeli prihajati sem. In naše podeželje, ki je čudovito, eno najlepših, pravzaprav najlepše v Evropi, nudi tudi te priložnosti, da lahko gojimo turizem v sožitju z naravo. Ne? In zipline je zelo minimalen poseg v prostor, ki bi lahko z neko zasebno investicijo, seveda, če mu omogočimo, pritegnil dosti ljudi. Naša ideja je bila iz Popeter do Trušk, kjer je več kot 3 km zračne linije, ali pa opcija B iz Ocerba na spodnji Tinjan, kjer je ravno tako nekaj čez 3 km. Ne? In če porušimo svetovni rekord, gremo v Guinnessovo knjigo rekordov, vsi tisti, ki so fanatiki za adrenalinske športe, bojo z veseljem prišli in na ta način lahko podeželje razvijamo. Ne? Mi ne smemo se naslanjati samo na morje. Morje imamo zelo malo. Že sosednja Hrvaška in Italija ga ima toliko več in toliko več možnosti nudijo, da morje moramo razvijati, seveda pri obalni pas urediti, ampak moramo iskati naše priložnosti tam, kjer jih imamo, se pravi na podeželju. Povejte mi, recimo, povej mi, v Hrvaški Istri recimo tudi spodbujajo športni turizem oziroma ekipe, prihajajo v zimskem času na priprave, zato, ker ni snega, so recimo vremenski pogoji primerni za trening. Je tudi tu potencial v koperski občini in slovenski Istri ali ga vidite drugje? Ne, potencial je. Tako, vedno, ko se pogovarjamo o športnem turizmu, mi imamo javno športno infrastrukturo in nekaj tudi zasebne. Ampak javno športna infrastruktura primarno služi našim klubom. Ne? Mi moramo gledati, da turizem, športni turizem ne razvijamo tam toliko daleč, da na koncu bojo naši klubi trpeli. Ne? Ampak dejansko moramo samo gledati optimizacijo uporabe teh javnih športne infrastrukture, teh objektov, na ta način, da tisto, kar še ostane, lahko potržimo. Ne? Zdaj, sosednja Hrvaška seveda to dela, ker ima bistveno več prostora, kot ga imamo mi tle v Istri. Ne? Tudi kar jaz osebno tudi pogrešam, naša strategija turizma je zelo neambiciozna. Jaz mislim, da tle moramo biti bolj, si moramo več upati in narediti dolgoročno, 30, 40, mogoče celo 50 let, zato ker potem, ko ti narediš dolgoročno strategijo, vse se splača. Ne? Ker če ti rečeš na 4 leta, 10 let, pol ena že investicija v neko infrastrukturo se ne splača. Že, ne vem, če se hotel zgradi, vemo, da je amortizacija, ne vem, 3% na to 30 let. Se pravi, ali bo ta gradil hotel na nekaj, ne ve, kaj se bo pol razvijalo. Ne? Sosednja Hrvaška je, mislim, da leta 2015 sprejela strategijo za turizem, ne? Oziroma, pardon, govorim samo v Istri, in notri je investicij za 2 milijarde evrov. Ne? To je razlika. Bez sodelovanja z državo pri tem ne gre. Sama občine, obalne občine težko zagotovijo recimo tako količino denarja? Težko, seveda. Seveda, država mora tle pomagati, ampak jaz kot velik zagovornik regionalizacije Slovenije, če bi imeli svojo regijo oziroma pokrajino, kako so jih pomenovali, bi to bilo veliko lažje. Ne? Prvo, ker so vse poenotijo strategije, vse poenotijo produkti, niže se stroški tam v nekih službah, ki so zdaj v vseh 4 občinah prisotne. Moramo gledati malo širše. No? Mi smo res majhni. To neformalno, recimo združenje občin Pika kot Piran, Izola, Koper, Ankaran je torej korak v pravo smer, ga podpirate. Ja, to je ena najlepših stvari, kar sem doživel, odkar sem tle v Kopru živim. To je res nekaj dobrega. Bilo je že nekoč, ne, seveda v zgodovini, ampak to, kar so zdaj vzpostavili ten mandatu, jaz upam, da se to ne bo porušilo. Jaz še pravim, gremo korak dlje. Začnimo imeti skupne seje občinskih svetov enkrat na leto, dajmo neke skupne projekte skupaj sooblikovati, začnimo počasi združevati javni servis v skupne službe, komunala lahko bi bila ena za celo območje naše Istre, lahko bi tudi šport bil pod eno streho, turizem, kultura, vsak pod svojo streho. Zakaj ne? Bistveno lažje nam bo nastopati v nekem medregijskem sodelovanju z sosednjo Italijo ali pa Hrvaško ali pa ne nazadnje tudi z notranjostjo Slovenije. Ne? Če bomo pod eno streho imeli v te službe. Ne? Sveda, na drugi strani je to tudi racionalizacija nekih stroškov, kar nam bolj več ostane za investicije. Ne? Kot stranka,
Oljka na teh volitvah nima svojega kandidata za župana, ne? Podprli ste obstoječega župana Aleša Bržana. Kaj je bil glavni razlog za to odločitev? Ne nazadnje ste v preteklih letih ste ponavadi kandidirali svojega človeka in naskakovali tudi županski položaj. Drži. Razmišljali smo tudi v tej smeri. Mi smo namreč interno speljali že vse postopke. Smo tudi evidentirali kandidata. Na kar, ko smo začeli delati analizo, smo rekli, zakaj bi mi šli na volitve, samo zato, da imamo kandidata, če smo pa zadovoljni sedanjim. Ne? Sej politika ni zato, da pač se sam boriš in da priješ na neko in zasedeš pozicijo. Ne? Bolj pomembno je, kaj lahko naredimo za naš prostor. In v tistem momentu smo ugotovili, da rajši gremo z podporo sedanjemu županu, ker smo z njim zadovoljni. Naredilo se je ogromno. In njegova način delovanja je drugačen, je bolj spravljiv, z vsakemu nameni svoj čas, posluša. Tudi smo imeli te koordinacije, neke vrste koalicije, pa smo recimo z drugih strank imeli drugačne poglede, pa je znal prisluhniti, pa tudi spremeniti razmišljanje, ali pa celo odmakniti kakšen projekt. Torej, moramo gledati malo širše. Politika ni sam, gremo se zdaj napenjati moči, kdo je boljši in gremo s svojim kandidatom, samo zato, da pridemo v občinski svet. Ne, gremo reči gledati, kdo lahko naredi res nekaj dobrega. In sedanji župan se je izkazal in si zasluži še en mandat. Mi se zavedamo, da to lahko nam tudi prinese slabši rezultat, ker smo manj v medijih, ker pač se seveda vsi klasični mediji posvečajo predvsem ali pa izključno samo županom, tako da smo zelo zadovoljni in veseli, da ste nas povabili, ker da stranke, tisti, ki imajo samo liste, nimajo tega medijskega prostora. In smo rekli, Aleš Bržan mora biti en mandat, ker je prinesel veliko lepega v Koper, predvsem se živi bolj umirjeno. No, tako. Kaj pa so glavne razlike, recimo ti si v občinskem svetu prisoten, če se ne motim, že 16 let oziroma 4 mandate in poznaš v bistvu delovanje, mentaliteto občine tudi v preteklosti pod bivšim županom in sedaj pod Bržanom. Ne? Je torej glavna razlika, kot si omenil, v načinu komunikacije, vodenja in sodelovanja ali so še kakšne razlike? To so zelo pomembne razlike. No. Župan mora imeti posluh za vse stranke. Če župan tega nima, potem ne mora biti župan vseh občanov in občank. Ne. To je temeljno vodilo in jaz mislim, da je Aleš Bržan naredil ta preskok naprej. Da je ponudil to možnost, da se lahko dejansko vsi z njim pogovarjajo, da lahko vsi tudi participiramo v proračun naših idej in razmišljanja. Ni, da bi bilo to samo enosmerno, to je moj program, mojega bomo realizirali. Ne, tudi mi kot Oljka smo uspeli realizirati kar nekaj projektov. Najbolj ponosni smo za športni park v Šmarju, ki se bo zdaj začel graditi, ker zagovarjamo pač podeželje od samega našega nastanka in decentralizacija športnih aktivnosti tudi na podeželje je zelo pomembna in to se bo zdaj naredilo. Smo tudi bili idejni pobudniki oziroma veliki podporniki in smo tudi realizirali projekt plezalne stene. Tako da se da, ne, se pravi, to je pomembno. Župan mora imeti posluh za vse nas. Ne? Kar pa najbolj pogrešam, jaz sem dejansko že 4 mandate praktično, pogrešam malo več aktivnosti občinskih svetnikov. Mislim, da je tle še veliko prostora. Manjka tisti dialog, manjka tisto zmenjavanje mnenj. Premalo nas je tistih, ki se javljamo in kaj povemo, pokomentiramo. Ne? Tle mislim, da bi morali narediti en preskok. Seveda to odloča vsak občinski svetnik pri sebi, ampak mislim, da ta auditorij, ki je tam, bi moral biti, ko bi rekel, več se moramo res pogovarjati, več moramo izražati svoje stališča, mnenja. Ne? In prvi korak k temu se gotovo bo, če bojo naše seje snemane. Ne? Jaz sem dal večkrat pobudo, ne samo jaz, tudi z drugih strank so dajali, dajmo naše seje predati v javnost. Ljudje morajo imeti možnost videti, kaj mi zagovarjamo, kaj mi tam se pogovarjamo. Seveda, če tega ni, potem se komu zdi tudi brez veze, da tam kaj komentira. Ne? Ampak če bi pa mi imeli tam televizijo, gremo v živo, posnetek dostopen, potem je tudi večja odgovornost na nas občinskih svetnikov, da kaj povemo, da kaj predlagamo. Ne? Jaz sem v tem mandatu skupaj z Vido Gračno sva podala 163 pobud, ne? Se pravi poprečno 5 pobud približno na sejo, medtem ko vsi ostali svetniki, se pravi notrih je še preostalih 31, je dalo 63 pobud. Ne? To pokažemo razlika. Pol manj kot vidva v bistvu. Ja. In tle je manevrski prostor. Zakaj ne? Jaz pravim, če daš 10 pobud, ena bo šla skozi. Ne? Ampak to je naša naloga. Mi smo predstavniki ljudstva. Se pravi, ko meni nekdo na ulici reče, jaz bi to rad rešil, ta problem moj, ki ga imam. Moja naloga, da jaz to sprožim naprej. Se pravi, zato sem tam. Če ne, rajši doma gledam televizijo ali pa grem z družino na sprehod. Ne? In mislim, da tle bi morali vsi ostali svetniki to tudi tako razumetno. Ne, da smo sam sedijo 4 leta in da potem pač grem mandat mimo. Ne? Dajmo biti res tisti glas ljudstva v občinskem svetu. In naslednji korak, katerega
sem že večkrat predlagal tudi v prejšnjih mandatih, ne? Upam, da bo zdaj dovolj politične volje, občinske seje morajo iti na podeželje. In vse ostale krajevne skupnosti, tudi pri mestu. Mi imamo 22 krajevnih skupnosti, se pravi 22 sej bi lahko bilo v različnih teh krajevnih. Torej, poleg samih prenosov neposrednih, za katere si prizadevate, bi jih tudi, bom rekel, lokacijsko izmestili v razne krajevne skupnosti in naredili odprte za javnost, zato da lahko s svojimi pobudami občani in občanke sodelujejo na njih. Se pravi nekaj, bom rekel, korak proti neposredni demokraciji. Tako. Ma, bistvo zgodbe je tako, gremo, ne vem, v Marezige, imamo tam sejo, se seznani krajevno skupnost, ljudje imajo možnost priti poslušati, seveda prostorsko, če to dopušča. Prva točka dnevnega reda, problematika ali pa izzivi, s katerimi se sooča krajevna skupnost, jo razpravljamo najprej, pol ure, eno uro kot občinski svetniki, pride cel svet krajevne skupnosti, nam predstavi, mi se pogovarjamo in skušamo razumeti ta prostor, ker vsak od nas živi v svojem, svoj krajevni ne pozna. Potem mi gremo na tiste naše redne točke. In če bomo to naredili, to bo en velik, velik preskok, kvalitativen preskok v delovanju občinskega sveta. Se pravi, biti transparentni, da nas vidijo, kaj delamo in priti do ljudi. Pravzaprav sta tako občinski svet kot krajevne skupnosti same oziroma sveti krajevnih skupnosti na nek način posrednik med občankami, občani in občinsko upravo. Na nek način iz tega, kar ste povedali, izhaja paradoks, da po eni strani občinski svet, ki ima številne pristojnosti za reševanje vsakdanjih težav občank in občanov, ni organ, kjer bi potekala neka diskusija, kresanje mnenj, iskanje rešitev. Ne? Na drugi strani, v svetih krajevnih skupnostih se o tem veliko debatira, ampak imajo pa bistveno manj pooblastil za uresničevanje ali pa reševanje težav, ki jih prepoznajo. Vidite tudi na tem polju nek prostor za spremembe? Jaz sem bil tudi predsednik krajevne skupnosti in jaz sem tudi, ko sem študiral politologijo na magisteriju, ne, sem zagovarjal, da bi mogli upeljati kariero politično. Ne, da preden greš v parlament, moraš najprej narediti en mandat krajevne skupnosti, potem greš lahko na občinski svet, pol pa v parlament. Ker šele ko si v krajevni skupnosti razumeš dejansko, kaj so problemi ali pa izzivi, s katerimi se soočajo občanke ali pa krajanke in krajani. In jaz se vedno pravim, krajevne skupnosti tako, kot so danes organizirane in ta denar, ki ga imajo, boljše, da ne obstajajo. Mi moramo za se zavzeti, da jim damo več denarja, več pristojnosti in več posluha. Če bomo to dosegli, potem bo krajevna skupnost delansko dela. Zdaj so tam, ne morejo ne živeti, ne umreti. Predvsem govorim za te mestne in primestne, zato ker so v proračuni skromni. Jaz sem v Žusterni toliko let, 15-16 tisoč evrov ali pa ne, do 20, če pridemo, kaj se s tem lahko naredi? Ena krajevna skupnost, ki šteje skoraj 7 tisoč ljudi, to je nemogoče, da karkoli narediš. Ne? Se pravi, mora biti dovolj politične volje v občinskem svetu, da rečemo, ja, dajmo krajevni skupnosti in več pooblastil. Zakaj ne bi naredili participativni proračun za vsako krajevno skupnost? Jaz sem velik zagovornik, to sem govoril cel mandat. Zakaj moramo nekoga izključevati? Zdaj imamo več krajevnih skupnosti skupaj. Ne? Dajmo vsaki, ne vem, 100 tisoč evrov, evo, izpeljite postopek. Se pravi, nobena ne bo izvesela, ljudje se bodo maksimalno angažirali, poznajo svoj prostor in si bodo uredili tako, kot si ga želijo. In to je pa mojem pravi pristop. Ne moramo mi kot občinski svetniki vse odločiti, zato pa imamo krajevne skupnosti. Naj nam oni dajo tisto, kar si želijo. Ne? Naj ljudje povejo. Ne? Tudi, ko je bila debata glede občinskega prostorskega načrta, jaz sem skozi pravil, ne moremo ljudi in nas, politiko, ne, ki zastopamo te ljudi, se vključiti v zadnji fazi. OPN mora nastajati obratno. Naj ljudje povejo, ne? Kaj si želijo, kaj si želi sosed zraven njega, ali hoče imeti nivo, ali hoče imeti stanovanjski objekt. On ne pove, mi bomo to mogli realizirati, to je naša naloga. Ne, da bom jaz njemu povedal, tanti bomo pa naredili, ne vem, to in to in to. To ne gre, ne? In zato je bil tudi nek upor v nekaterih krajevnih skupnosti legitimen, upravičen in jaz sem se tudi strinjal, zato ker pač postopek je bil po moji oceni napačno izbran. Ne more to delati neka pisarna v Ljubljani, ne? Že to je bilo skregano z mojo ideologijo, ne? Da nam drugi urejajo naš prostor. Mi moramo sami odločati in naj ljudje povejo, tako kot si želijo, pa se oni tle živijo, ne? Mi bomo že strateško na občinski ravni določili, kako naj se prostor ureja, pa pokazali neke smernice, ampak če bojo ljudje povedali, mi si želimo pa tam to, potem moramo mi to realizirati, ne moramo in usiliti, ne vem, industrijsko cono zraven, ne vem, nekega bivalnega naselja, kjer ima zdaj mir, ne. Spravi, več besede občanov pri odločanju o vsakdanjih tegobah, ki jih tarejo. Absolutno. Tisti, ki ima željo in voljo, je vedno dobrodošel, ne, ker mi smo samo predstavniki, mi smo samo izbrani, zato ker pač 50 tisoč in več občanov ne more odločati, ne, ker da bi zdaj izpeljevali referendum vsak teden o neki politični temi je nemogoče. Mi smo samo izbrani kot predstavniki ljudstva v občinskem svetu, da zastopamo njihove interese.
če bomo z njimi vzpostavili ta dialog, da bodo ljudje bolj participirali, ne, in to se danes tehnologijo da, danes se to da, danes to več ni noben bav, se pravi, da dejansko lahko ljudje so participirajo. Evo, na področju športa dam en primer. Prišli smo do ideje, da naredimo park urbanih športov, kar sem jaz velik zagovornik in tudi bo, v tem mandatu bo, me veseli, da sva z županom se tle poenotila. In kaj smo naredili? Naredili smo neko javno anketo, s katero smo rekli, kaj si želite tam. Nadali smo nabor vseh urbanih športov, pomeni športi, ki so primerni za vsakogar, ki niso zahtevni, vsak lahko prakticira, od ne vem, skate parka, ki ga že imamo, pump tracka, da lahko pač vse, kar se da, smo dali na en seznam. In ljudje so glasovali in smo izbrali za te osebine, ki bodo tam bile prisotne. Ne? Tako da se da, da se tudi z takšnim pristopom dejansko več vključevati ljudi, ne? Da povejo, kaj si želijo. Ne? Za konec moram vprašati še kot najbolj istrski šport, a je na seznamu teh športov tudi pandolo? Ja, seveda, jaz sem velik zagovornik. Zato tudi sprašujem namreč, ne, ker si imel številne pobude v preteklosti vezane za pandolo, ne, ki je v bistvu škoda, da je zadnja leta ali pa desetletja zapostavljen, čeprav gre za neko avtohtono športno disciplino. Gre, to je, vemo, da je že 500 let le prisotna in moja pobuda je, in še vedno bom ustrajal tudi ta mandat, dokler se ne realiziramo, da učenci osnovne šole, jaz sem sicer identificiral sedmi razred, lahko kjerkoli drugje, da imajo eno šolsko uro, 45 minut, da se seznanijo z našo avtohtono igro in da vejo, kaj to je. Da ko bojo starejši, bojo vedeli, to je pa naše, to je tle, to izhaja iz našega prostora. In med 500 let staro igro, to je nekaj, to je naše bogatstvo. S tem se lahko mi gremo v svet. Nogomet in to je vse moderno. Ma gremo gledati tisto, kar je naše tle, kar so igrali naši predniki. Ne? To je sicer igra je štara še dlje, ampak ne moreš, da je bila takrat prvič zaznana. Ampak zakaj ne bi na temu veliko več nudili? Zakaj ne bi šli s tem v svet in se pohvali? Lete, mi imamo pa pandolo. Ne? Vsega imajo podobnega tudi v Italiji, Španiji, v Indiji, pač po drugih koncih sveta. Ampak to je naša, naša avtohtona stvar, naša istrska. Ne? In jaz upam, da bo posluhno. Jaz mislim, da se da. Že športni pedagogi bi lahko naredili kaj na temu. Ne? Patrik, hvala, da si bil naš gost in srečno tako v športu kot na volitvah. Hvala lepa. To je to za danes.